Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni na dogodku, ki smo ga naslovili Stanje v Uniji. Ima Evropska unija prave prioritete? Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je imela danes na plenarnem zasedanju v Strasburu drugi nagovor od nastopa mandata in govor o stanju v Evropski uniji. Septembrsko plenarno zasedanje Evropskega parlamenta je namreč tradicionalno v znamenju govora predsednice oziroma predsednika Evropske komisije o stanju v uniji. Uveden je bil z Lizbonsko pogodbo leta 2009 in v njem predsednik oziroma predsednica običajno povzamejo dosežke preteklega leta in predstavijo prednostne naloge za prihajajoče leto. Von der Leyenova je v današnjem govoru med drugim predlagala misijo za pripravljenost in odpornost na prihodnje zdravstvene krize za Evropsko unijo. Napovedala je oživitev razprave o reformi proračunskih pravil in obenem pozvala k konsenzu precej pred letom 2023. Pa zakon o svobodi medijev, predlagala bo prepoved izdelkov na evropskem trgu, ki so nastali s prisilnim delom. Napovedala je vrh o evropski obrambi med francoskim predsedovanjem v svetu Evropske unije oziroma svetu Evropske unije in še čem. In vseh teh in drugih podarkov se bomo dotaknili v današnjem pogovoru, ki bo potekal v hibridni obliki v imenu organizatorjev pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji in Slovenske tiskovne agencije. Najprej lepo pozdravljam sogovornike, evropske poslanke in poslance. Z nami bodo preko video povezave Romana Tomc, Tanja Fajon, Franc Bogovič in Klemen Grošelj. Pozdrav v Strasbourg in z menoj v Ljubljani, v dvorani Rim. V razpravi sodelujeta tudi dr. Matej Avbel, tu ob meni, pravnik in rektor Nove univerze, in pa dr. Marko Lovec, politolog in raziskovalec na Centru za mednarodne odnose Fakultete za družbene vede. Lepo pozdravljeni. Skupaj bomo torej osvetlili vsebinske podarke in sporočila govora von der Leyenove. Med pogovorom pa lahko svoje vprašanja zastavljate tudi novinarke in novinari, ter vsi, ki boste spremljali ta današnji dogodek. In če se posvetimo najprej kar samemu govoru. Predsednica von der Leyenova je govor naslovila z okrepimo dušo Evropske unije in tudi sicer je v govoru večkrat omenila evropsko dušo oziroma evropski duh, evropske ideale. Vprašanje za poslanke in poslance. Ste v njenem govoru začutili to evropsko dušo in kako ocenjujete njen govor? Kateri so bili za vas tisti poudarki, ki bi jih veljalo najbolj izpostaviti? Mogoče, če začnemo tako, kot sem vas predstavljala, gospa Tomc, na začetku. Samo še zvočnik, da vas slišimo. Tako. Dobar dan. Hvala lepa za besedo, za priložnost, da sodelujemo tukaj po govoru predsednice komisije von der Leyenove, ki, kot pravite, je naslovila današnji svoj govor tudi z besedo dušo. Ona tudi sicer, jaz tako jo vidim, govori iz srca, govori iz duše in zato verjamem, da so bile njene besede zares pristne in da zato in tako tudi dejansko razmišlja. Seveda je po navadi tudi precej optimistična, čeprav včasih podatki in kazalci niso najboljši, tako je govorila tudi danes. Ne. Naslovila je jasno na začetku najpomembnejše izzive, pred katerimi je bila Evropska unija v preteklem letu in jih je relativno dobro opravila. To je naše zdravstveno stanje, unija precepljenost ljudi, ki je dosegla zavidljivih 70% splošno gledano v Evropski uniji. In Evropska komisija ima prav gotovo velike zasluge za to, da smo se relativno uspešno spopadli s krizo in da se Bergamo nikjer več ni ponovil.
Seveda je pogledala tudi naprej. V tem delu imamo še veliko nalog pred sabo. Najavila je tudi ustanovitev nove agencije, ki bo skrbela za bolj povezano zdravstveno Evropo, za krepitev zdravstvene unije. Jasno so zame zelo pomembni tudi podatki in napovedi glede gospodarskega okrevanja. Tudi tukaj nam gre dobro. Lahko bi celo rekli zelo, zelo dobro, kajti gospodarski rezultati posameznih držav članic, med drugim tudi Slovenije, so izjemno dobri. Da ne omenjam čisto vseh, ker bi bilo to sicer predolgo, morda vendarle je treba omeniti, da je bila posebej izpostavljena tudi Slovenija, in to v dobrem smislu. Namreč predsednica komisije veliko skrb posveča tudi temu, da bomo v nadaljevanju več pozornosti namenili recimo z eno besedo dolgotrajni oskrbi. In pri tem je posebno pomoč obljubila tudi Sloveniji. Sem vesela, da imamo končno zakon o dolgotrajni oskrbi tudi na mizi v državnem zboru in upam, da bo čim prej sprejet. Sicer pa izzivi ostajajo, jasno. Ponekod Evropska unija ni delovala tako hitro kot na področju zdravja. Ostajajo vprašanja migracij, obstajajo vprašanja enotne zunanje politike, tudi naše varnosti v celoti, ampak o tem tudi najbrž v nadaljevanju. Tako je, zagotovo. Gospa Fajon, ste začutili to dušo, ste čutili optimizem ali bolj realizem v govoru današnjem? No, mnogo komentatorjev se je pred njenim govorom spraševalo, ali ji bo uspelo zagrabiti trenutek, tu priložnost, da prepriča v svoj mandat in pot naprej, ki si jo je začrtala. Zdaj, mestoma je govorila ganljivo, inspirativno, pokazala, da je res zavezana evropski ideji, zagotovo pa so stvari v svojem govoru se je dotaknila praktično vseh področij, kjer bi lahko pričakovali več. Zdaj, kar sem jaz pogrešala, je, da ni postavila visoko na agendo boj proti ekstremni revščini. Namreč to je tisto, kar se je skozi epidemijo v naši družbi izrazito poglobilo, neenakosti v družbi. Tudi sicer je epidemija globoko zarezala v naš socialni sistem, gospodarski sistem, kulturo, ustvarila te globje neenakosti. In pri sociali sem prav tako pogrešala malce več poudarkov, glede na to, da 7 od 10 evropejcev močno zadeva, kaj se dogaja pri socialni državi. Imamo v mislih ali enotno evropsko minimalno plačo ali obdavčevanje velikih tehnoloških gigantov in tako naprej. Sicer pa je bilo kar nekaj dobrih poudarkov. Zadovoljna sem, da je napovedala recimo med drugim zakon o boju proti nasilju nad ženskami že do konca tega leta. Tudi te enakosti med spoloma so se poglobile, prav tako prepoved nad izdelki, uvozom izdelkom, ki so proizvedeni z prisilnim delom, in veliko smeri je nakazala, ampak dejstvo je, da smernice so pogosto prave, ampak še pa pogosto njihova izvedba, tudi zaradi napačnih prioritet, recimo v nekaterih državah, članicah neusklajene politike, se potem težko odrazijo kot neka enotnost ali solidarnost. Zdaj, na splošno pričakujemo veliko ambicioznosti. Socialisti in demokrati, lahko rečem, da s kolegijom razmeroma dobro sodelujemo. Veliko elementov teh naših naprednih politik komisija izvaja, ampak seveda naša podpora ni prazen ček. Mi pričakujemo do konca mandata, da bomo res naredili en radikalen razmislek, kako in kam kot družba naprej. Glede na to, da so vse naše sfere prizadete, da je dovolj strogega varčevanja, da moramo ukrepiti naše gospodarstvo in po osrči naših politik res postaviti trajno blagostanje, socialo, zdravstvo in pa stopiti na gas, ko gre za podnebne spremembe in boj proti njim. Hvala lepa za začetek. Gospod Grošelj, evropska duša in govor, vas je kaj presenetilo, kaj ste pogrešali? Ja, lepo pozdravljam še v mojem imenu. Torej, govor je bil nekatere, bom rekel, povsem dnevno politične, pa nekatere tudi zametke nekega strateškega razmišljanja. Torej, kar se tiče zdravstvene unije, spostavljeno je bil ta projekt HERA, se pravi odzivanje na izredne zdravstvene oziroma medicinske izzive. Tukaj je bilo navedeno vsota 50 milijard evrov.
kar sem pogrešal, je tisto, kar je bilo omenjeno v lansko letnem govoru, se pravi, kam so zginili vsi tisti načrti smeli o skupnih nabavah zdravil in medicinske opreme, pričakoval sem mogoče v tej zdravstveni uniji malce več. Potem tisto, kar je bilo tudi pozitivno, je gotovo, da se pripravlja zakonska podlaga za razvoj, bom rekel, strateške neodvisnosti Evropske unije na področju polprevodnikov, ki so postali, kot kaže, velik izziv in tudi ovira neke vrste cokla v okrevanju gospodarstva v Evropski uniji. Tisto, kar je bilo mogoče malce v tem kontekstu tudi novih projektov, recimo nov projekt je ta ALMA, se pravi pridobivanje poklicnih izkušenj za nezaposlene mlade znotraj Evropske unije. Tu ste za mene postavili dve vprašanje. Prvič vprašanje financiranja tega glede na postavljen finančni proračunski okvir. Drugo vprašanje je, kako bo to vplivalo na že sedaj dokaj pereče vprašanje, se pravi preseljevanja mladih iz vzhodne in jugovzhodne Evrope, kako bo to komisija uspela uravnotežiti. Se pravi, lastni viri so bili odmenjeni tako malce mimo grede, čeprav je to eno prevečjih vprašanj na svetu Evropske unije. Tudi na področju vladavine prava se bo očitno nadaljevala politika toplo-hladno. Komisija bo tu očitno bolj sledila svetu EU kot pa parlamentu in tudi mogoče celo tvegala do neke mere pravni spor z Evropskim parlamentom. To se je tudi čudilo v odzivih poslancev, ki so bili malce bolj hladni kot v lansko letnem nagovoru. Tisto, kar me je presenetilo, mogoče negativno, je to, da se zopet strateški kompas pomika iz letošnje jeseni, ko je bilo obljubljeno strani visokega predstavnika Borela, da bo to predstavljeno sedaj. Sedaj se premika v francosko predsedstvo, se pravi v pomlad 2022, skupaj z vrhom o Evropski obrambni uniji oziroma Evropski obrambi nasplošno. Hkrati pa je predsednica že začela govoriti o tako in bez mojega kako direktno geopolitičnem tekmovanju s Kitajsko, s to pobudo o gospodarskem sodelovanju z Azijo, s Severno Afriko in tako naprej. Se pravi, na eni strani nimamo strateške vizije, kam želimo, imamo težave pri oblikovanju skupne zunanje in varnostne politike, skupne obrambne in varnostne politike, hkrati pa se odločamo za že jasno podeljeno določena izhodišča. Tudi izredno pomembno se mi je zdelo, da je bilo izpostavljeno vprašanje varstva novinarjev in svobode medijev. Tu lahko pričakujemo evropsko zakonodajo na tem področju. Tako da, kot bi rekel, vse splošno, nek vtis je, da je ta mogoče ta nagovor bil malce bolj realističen kot tisti pred enim letom. Se pa je čutilo tudi v odzivih poslancev, tudi skozi aplauze se je to čutilo, da postaja, bom rekel, ta evropska politika vedno bolj realistična in da bo vedno manj idealov, vedno bolj zelo trde realne politike. Hvala lepa. Za oceno govora bom prosila še gospoda Bogoviča. Ste začutili to ta evropski duh, ki ga je poudarjala predsednica? Gremo tako naprej. Ja, lep pozdrav. Zagotovo lahko rečem, da je bil govor proevropski z enim pozitivnim predihom te evropske ideje, kjer se je tudi velikokrat naslonila na očete Evropske unije in je z njihovimi besedami želela osvetliti to osnovno idejo. V začetku tudi zelo optimističen nagovor, ki na nek način, če primerjamo lanski september s sedanjem, je lahko bil, glede na to, da smo lani imeli vsi veliko željo, da dobimo do novega leta cepivo proti bolezni COVID in da imamo zdaj v septembru v Evropski uniji najvišjo precepljenost, globalno gledano 70%, da smo bili veliki donatorji tudi cepiva širom po svetu in da je konec koncev tudi, da so ukrepi zbrani tako v večletnem finančnem okviru kot predvsem Next Generation EU pomagali k hitremu gospodarskemu okrevanju, kar je bila velika bojazen, kako bo Evropa po slabi izkušnji iz finančne krize odgovorila bolj robustno na izzive na področju gospodarstva. Tako da v tem delu vsekakor lahko rečemo, da je bil ta nagovor optimističen. Je pa potem bil prehod tudi v to kruto realnost, kot so že kolege dejali, na številnih področjih, kjer se srečujemo s temi izzivi in bo čas prikazal, kaj od tega, kar smo si zapisali v te velike politike, bo uresničenega. Ta digitalni razvoj, omenjen je bil že ta zdaj ustvarjanje nekega ekosistema v EU-ju za proizvodnjo čipov, ki se pokaže kot ozko grlo v številnih industrijah. Tudi sicer ta suverenost Evropske unije,
tudi še pri kakšni energiji, kjer smo pač odvisni od plina, po drugi strani strateške surovine, ki so vedno bolj v rokah teh velikih globalnih tekmecev Evropske unije. Tako da v tem delu je bil kar en tak poudarek in tudi po drugi strani zelo realen pogled, da Evropska unija z precej razkropljeno to zunanjo politiko enostavno ni tisti igralec na tem parketu, kot bi si želeli, da bi bila. Podobno se dogaja z vojaško suverenostjo, tu je zdaj pač ta razmislek o bolj evropskih idejah, krati v sodelovanju z NATO, tudi napoved tega vrha z Macronom, ki bo predsedoval s naslednjim Francijo, ki predseduje naslednji polletki, tako da tu so te stvari, ki so bile po mojem zelo realistično postavljene. Pri podnebni politiki, kjer imamo zdaj v obravnavi oziroma smo poleti dobili ta velik paket Fit for 55, kako smo pač usposobljeni za ta prehod v nizkooglično družbo, je bil danes tudi, mislim, da zelo realističen poudarek, kako smo pravzaprav odvisni od tudi globalno od drugih veliko večjih igralcev, kar se tiče izpustov Kitajska, ZDA in podobno, in da se veliko upanja polaga v ta poljski vrh v Glasgowu v začetku novembra. In tu mislim, da je tudi bila v tej povezavi zelo izpostavljena ta problematika te energetske revščine, tako da mislim, da je bil v tem delu tudi kar uravnotežen ta nagovor. Zelo na hitro je se predsednica komisije lotila tudi širitvenega procesa s tem pozitivnim odnosom do Zahodnega Balkana, ki pa je zopet v nekem realističnem okviru ni pričakovati nekih zelo hitrih premikov na tem področju. Tudi kar se tiče migrantske politike, pravne države, mislim, da je za neko čist pravilno odmereno mero upozorilo na ta resen problem spoštovanja vrednot v Evropski uniji, korupcija je bila izpostavljena, neodvisnost medijev in ti osnovni postulati demokracije, ki pač morajo veljati, če želimo ohraniti to Evropsko unijo. Tako da jaz mislim, da podobno kot so kolege dejali, ja, veliko tega evropskega duha, hkrati pa tudi pohvale tam, ker mislim, da je potrebno dati priznanje Evropski uniji, da se je izkazala v tem delu, hkrati pa tudi zelo odkrito je predsednica spregovorila tudi o tistih šibkih točkih Evropske unije, ki jih je v taki komplicirani zvezi 27 držav kar precej. Hvala lepa. Tako, zdaj smo eno črto dali z evropskimi poslanci, spoštovana gosta, zdaj bom pa še vaju prosila, doktor Lovec, ste začutili dušo, ki jo je omenila že v samem naslovu predsednica, tako kot je govor naslovila. V govoru tudi je bila bolj realna kot v lanskem nagovoru. Smo res na poti bolj k strategiji kot k v bistvu neki širši sliki, ki je vela iz optimizma v lanskem nagovoru. No, zdaj raziskovalci bolj stavimo na racionalizem kot na metafiziko, tako da je to zame kar težko vprašanje, ampak če se kar nekako strinjam tudi s tem, kar so povedali ti, ki so evropski poslanci, da iz govora veje neke vrste pragmatizem in seveda pragmatizem potem je neka prednost Evropske unije, hkrati pa tudi slabost, nikogar ne pušča zelo navdušenega, ne, gorečega vernika in je potem treba to nekako napolniti s pozitivnimi čustvi, s temi referencami na zgodovino, posebnosti evropske kulture. Zdaj, če grem malo na hitro skozi prioritete, pa to še malo ponazorim, vse marsikaj je bilo že rečeno, recimo ta začetek z vprašanjem zdravje je res zelo visoko na agendi in evropejcev in slovencev, če pogledamo eurobarometer, ampak roko na srce Evropska unija tu nima nekih bistvenih pristojnosti, zagotovila je dovolj cepiv, vidimo, ne, cepiv je zdaj dovolj, težave so drugje, zaupanje v institucije, kako zdravstvenih sistemov in tak naprej.
S to dobavo cepiv je tudi ohranila mobilnost, a ne spravi ta prehodnost, notranji trg, kar je ključno, to je ključna pristojnost Evropske unije in vidimo, da se zdaj bolj ali manj tu končujejo stvari, so neke specifične pobude še, ampak tu je Evropska unija nekako opravila svoje delo glede na pristojnosti. Potem naprej druga točka, gospodarstvo. Omenila je predsednica komisije vprašanje primanjkljaja in dolga, mogoče je bilo treba posvetiti temu še malo več pozornosti. Sama je rekla, da je tu nek potreben konsenz, dogovor, da je potrebna reforma pravil tam do leta 2023, a ne to bo po nemških in francoskih volitvah, ampak mogoče bi tu morala imeti že malo bolj izdelano idejo, to je zelo pomembno vprašanje. Na drugi strani je bilo recimo enako pozornosti namenjeno posameznim pobudam, a ne, slišali smo čipi, poglabljanje notranjega trga, potem tudi omenjen je bil minimalni davek, ampak vse te stvari so zelo v neki fazi idej in vemo, da tudi v preteklosti številne ideje, ki so prišle na mizo, potem niso bile realizirane. Zdaj, če gremo naprej, pa potem tu sklop enih recimo prioritet, ki so se v preteklosti, recimo v prejšnjem govoru, pojavljale više na agendi in tu je zdaj recimo bolj očiten ta pragmatizem. Mladi so bili omenjeni, podnebne spremembe, svoboda medijev, vladavine prava, ne, tu je Evropska komisija precej omehčala svoja stališča. Recimo, če pogledamo spet javnomnenjske ankete za mlajšo generacijo, tudi v Sloveniji demokracija, človekove pravice so zelo visoko, ne, druga prioriteta, takoj za delovnimi mesti. Ampak ne vem, če take pobude kot Alma in na drugi strani ta pragmatičen pristop do vladavine prava, če je to nekaj, kar res nagovarja novo generacijo, naslednjo generacijo. In potem tudi vprašanje tega globalnega akterstva in strateške avtonomije. Se mi zdi, da se zdaj čist preveč govori o tej ideji obrambnih zmogljivosti, tudi v odnosu do neuspeha v Afganistanu, zato ker neuspeh v Afganistanu je bil neuspeh neke klasične vojaške strategije, vojaškega pristopa, ki je imel neke začetne rezultate, potem pa ni uspel nasloviti vseh ostalih izzivov. In jaz mislim, da tega vojaškega klasičnega neuspeha se ne da zdaj reševati za neko idejo skupne evropske vojske. Na drugi strani pa Evropska unija skušala graditi to svojo podobo nekega razvojnega akterja mehke moči, pa vidimo, da ravno na tem področju ne dosega zastavljenih ciljev, ne, 700 milijonov odmerkov cepiv je v bistvu zelo malo, ne, to je 350 milijonov ljudi polno cepljenih s pomočjo Evropske unije, ne, to je pod nekimi pričakovanji in še to recimo večinoma v nekih nekdanjih kolonijah, zapostavljene so bile regije, kot je Afrika, ki so najmanj razvite in tak naprej. In če zaključim, da ne bom predolg, mogoče se dotaknem sam še recimo Slovenija trenutno predseduje, pa predsednica Evropske komisije omenila Francijo pa francosko predsedovanje, a ne pa to je idejo obrambne unije. Vemo, da ne za Macrona je to nek pomemben projekt. Na drugi strani je za Slovenijo recimo širitev na Zahodni Balkan pomemben projekt, pa Slovenija v tem smislu ni bila omenjena. Ravno nasprotno, komisarka je rekla, da bo do konca meseca sama imela neko turnejo v tej regiji, a ne, se pravi sočasno s tem, kot ko bomo mi imeli tudi ta neformalni vrh Zahodni Balkan, kar je, a ne, potem nekako nenavadno, kakšna je zdaj tu vloga Slovenije. Mi smo bili edino mesto, kjer Slovenija je omenjena, je ta potreba po pokojninski reformi. Ne. Hvala lepa za uvodni del, doktor Avbelj. Navdušenje na eni strani in pragmatizem na drugi smo slišali. Koga je nagovarjala predvsem predsednica tokrat? Ja, da bi lahko odgovorili na vprašanje o kakovosti ali nekakovosti nagovora o stanju v Evropski uniji in strani predsednice Evropske komisije, je treba zadevo malce umestiti v kontekst. Čemu je pravzaprav ta nagovor namenjen? Ne? In kot ste že omenili, ta nagovor sledi je bil uveljavljen za Lizbonsko pogodbo, je del medinstitucionalnega sporazuma znotraj zakonodajnega trikotnika med parlamentom in svetom ter Evropsko komisijo in njegov namen je na eni strani predstaviti na nek način agendo Evropske komisije za
naslednje leto. Na drugi strani pa vendarle tudi v simboličnem smislu, da predsednica Evropske komisije kot obraz Evropske unije, ki jo predstavlja vendarle, da mestu in svetu v simbolnem smislu oznani prioritete Evropske unije in da tudi opozori na to, kaj pravzaprav je identiteta Evropske unije. Kdo smo in kam gremo. Torej, tu se, ker ta institut nagovora ustavne Evropske unije, to smo preprosto prekopirali iz Združenih držav Amerike, iz federalne države. In tam je namen tega, da se da en impetus, da se da en simbolni elan te politični skupnosti za naslednje leto. In zdaj v tem kontekstu, če pustimo pragmatiko in konkretne poudarke in konkretne politike, ki se bodo ali ne bodo izvajale, ker je odvisno od samega zakonodajnega procesa, kjer je na eni strani svet interesi držav članic in na drugi strani politični interesi Evropskega parlamenta, bi vendarle morali nekoliko bolj ustrajati pri tej besedi duša, ki jo ona uporablja. Jaz mislim, da uporaba referiranja na dušo ni naključno. Lahko rečemo na eni strani, da je to del nekega pretehtanega, premišljenega političnega marketinga, ki se ga v zadnjem času zelo poslužujejo politiki na Zahodu. Spet Združene države Amerike, spomnimo se ena najbolj udarnih točk, pravzaprav celoten volilni program sedanjega predsednika Joea Bidena, je temeljil na tem, da rešimo oziroma da opredelimo dušo Amerike. In kadar politiki govorijo o duši, govorjenje v duši v tem našem judokrščanskem, zahodnem, razsvetljenskem, humanističnem prostoru je govorjenje o nečem pomembnem. Je o nečem, kar nas navdihuje, kar nas animira, je tisto bistvo neke politične skupnosti in o tem navadno govorimo tedaj, ko je ta duša ogrožena. Bodi si od zunaj, bodi si od znotraj. In ta govor kaže, da se predsednica Evropske komisije zelo dobro zaveda krhkega položaja Evropske unije v današnjem globalnem ustroju. Zato jaz pozdravljam ta konkreten nastop v razmerju do Kitajske. Pozdravljam to svetovljansko orientacijo Evropske unije, torej da se ne ukvarja samo sama seboj, ampak da ima, da vidi svoje poslanstvo tudi v svetu kot takem. In na drugi strani ta govor o duši ima tudi pomembno notranjo dimenzijo v tem smislu, da se je v zadnjem času, zlasti v zadnjih 10 letih, pokazala, da je pravzaprav ta evropska duša v nasprotju s pričakovanji zelo razklana. In da nekateri za kratkoročne ali pa dolgoročne politične namene branijo domnevno krščansko Evropo. In ko predsednica Evropske komisije govori o duši, seveda nagovarja tudi te sentimente, ko omenja, da so vendarle vir, skupni vir skupnih evropskih vrednot, kultura, religije in humanizem. In jaz sem ta govor razumel predvsem kot en pomemben dokaz, da Evropska unija ni zgolj en merkantilističen, utilitaren projekt, ampak je to nek projekt, ki temelji na nekih bistvenih skupnih vrednotah. In če glede teh vrednot ne bomo poenoteni, ne bomo uspešni v utilitarnem smislu niti navznoter, kaj šele navzven. Zato ta simbolika duše se mi zdi, da je mnogo bolj pomembna, kot smo jo zaenkrat zapopadli. Hvala lepa. Izčrpni smo bili pri današnjem prvem vprašanju. Zdaj bom pa prosila vse sogovornike, da se dotaknemo še nekaj specifičnih tematik, torej poudarkov iz samega govora predsednice in smo pri tem jedrnati, da jih bomo lahko čim več tematik tudi zaobjeli. Predsednica je seveda med izzivi Evropske unije na prvem mestu omenila pospešitev cepljenja proti COVID-19 tako v Uniji, kjer so med članicami tudi velike razlike, kot seveda na globalni ravni. Cepljenje je označila celo kot največji geopolitični izziv danes, napovedala pomoč revnejšim državam, obenem zagotovila, da je cepiva v Evropski uniji dovolj. Mogoče prvo vprašanje za gospoda Grošlja v tem izzivu. Ali ocenjujete, da lahko Unija uspešno premaga ta izziv? Mogoče na kratko lahko ga kdorkoli tudi dopolni potem. Gledajte, jaz mislim, da je Evropska komisija oziroma Evropska unija v tem procesu, predvsem pri razvoju cepiva,
in pa tudi potem pri distribuciji samih cepiv, kot ta enoten nastop, da bi to pravilno odločitev. Seveda so na začetku težave glede distribucije, potem pogodbe, to je pravzaprav Evropska unija prvič počela, tudi Evropska komisija na tem področju ni imela izkušenj. Tisto, kar mislim, da bo tudi poleg same, bom rekel, proizvodne cepiv in tega, bo ključno vprašanje tudi, ali bomo potegnili prave zaključke iz prve faze epidemije. Sicer tukaj se je pokazalo tudi pričakovanje evropskih državljanov, da bo ta institucionalni okvir, predvsem vloga Evropske agencije za zdravila in medicinske pripomočke, se pravi EMA, spremenjena. Poznamo zaplete pri odobravanju zdravila, ne, oziroma cepiv. Tukaj recimo bi lahko bilo eno pomembnih ukrepov v tej zdravstveni uniji. Jaz mislim, da Evropska unija bo nadaljevala s temi procesi, tudi tisto, kar je bilo omenjeno v samem nagovoru, da se bo proizvodno še ukrepila, dodatne količine so naročene, ne samo za potrebe same Evropske unije, ki je relativno visoko precepljena, ampak tudi za potrebe, bom rekel, držav v svetu. Naš notranji izziv pa mislim predvsem za posamezne države in tukaj se pa kaže tudi že nekaj, bom rekel, kar ko bi rekel, neka ločnica med vzhodom in zahodom, pa je seveda, da imamo na vzhodnem delu ali pa tako imamo novi Evropi ali nedavnih članicah, novih članicah, karkoli že temu rečemo, izziv zaupanja v institucionalni okvir. Se pravi, države, kot so Poljska, Češka, Slovaška, Slovenija, deloma tudi Mađarska, Hrvaška in potem naprej do Romunije in Bolgarije, imamo, tukaj očitno imamo nek institucionalno problem institucionalnega zaupanja državljanov v ta ukrep in tukaj mislim, da bo to predvsem naloga nacionalnih držav, da svoje državljane pripričajo v te ukrepe in da bodo sledili oziroma, da bomo se tudi ta del Evropske unije precepili. Ker trenutno to obstaja ogromna razlika, če povemo te podatke o deležih, nekje govorimo o 80 in več odstotkih, na drugi strani govorimo, mislim, da je Bolgarija trenutno nekaj čez 20%, povprečje nekje je pa tam nekje okoli 50%. Torej, to bo tisti večji izziv. Zakaj? Ker bo to potem vodilo tudi, kar postaja že rahlo očitno, tudi v razlike pri samem okrevanju. Se pravi, države, ki so bile bolj uspešne pri tem, bodo hitreje okrevale. In pa še eno to verjetno podaril, predvsem pa izkazalo se, da je model prepričevanja ljudi, upoštevanje demokratičnih procesov, recimo pri uvajanju različnih pogojev omejitev, tisti ključ k uspehu. Če bomo primere, kot so Belgija, Francija, Danska, posod tam, pravzaprav so države temeljile vse to bolj na prepričevanju, kot pa na nekih obveznostih, prisilah in pa drugih ukrepih, ki vodijo k višji stopni precepljenosti. Hvala lepa. Hvala tudi, ker ste bili jedrnati. Res bom prosila, da potem lahko še vprašanja novinarjev. Gospa Fajonova in gospod Bogovič sta želela še nekaj dodati. Lahko prosim v dveh stavkih, gospa Fajon. Hvala. No, jaz želim dodati, da ostajam optimistična glede tako prihodnosti Evropske unije kot okrevanja po epidemiji. Zdaj, res je, da imamo velike razlike med državami, da tudi po zadnjem eurobarometru smo Slovenci med tistimi, ki najmanj zaupamo v cepljenost in smo tudi nekje najnižje po precepljenosti, kar je seveda zaskrbljujoče in verjetno tudi posledica nezaupanja v ukrepe ali pa spreminjanja ukrepov ali sprejemanja ukrepov skozi dekrete, je javnost v Sloveniji precej nezaupljiva in vsaka naslednja akcija oziroma ukrep povzroči nek določen odpor. Zato se mi zdi toliko bolj pomembno, zdravstvo je bilo zdaj v domeni držav, skozi zdravstveno krizo se je izkazalo, da potrebujemo več solidarnosti, več povezanosti, da se hitreje odzivamo, zato so tudi dobrodošle te namere vzpostavitvi zdravstvene unije, tudi organa HERA, da bomo lažje se odzivali v podobnih situacijah. Torej, več bo potrebno sodelovanja, predvsem pa več zaupanja v naše institucije in pa vlade. Hvala lepa, gospod Bogovič. Jaz bi želel dodati samo to, da kar ste v izhodišču iz točnice dali, kako je cepivo postalo geopolitično orožje, ne vem, kako mu ne rečem, in kako so to na veliko začetku izkoriščali ali pa nek način uporabljali tako strani Kitajske, strani Rusije. V Ameriki smo videli zopet ta pristop America First, in da je na tej točki Evropska unija resnično se izkazala kot kontinent, ki je takoj v začetku želel zagotoviti najprej dovolj cepiva v Evropi in povedal, da bo tudi poskušal po svojih močeh v nerazvitem svetu, kjer do teh cepiv težko pridijo iti na pomoč. In tu mislim, da je, kot je že tudi dr. Lovec dejal, še priložnost, da izboljšamo in mislim, da
v tej mehki moči, ki je Evropska unija uveljavila, bi lahko na tem področju marsikaj storili v teh manj razvitih državah. Mi imamo primer tudi iz neposredne bližine. V Srbiji smo videli, da so se cepili trije pomembni politiki, predsednik države Vučić z kitajskim cepivom, predsednik parlamenta Dačić z ruskim in predsednica vlade gospod Brnabić z evropskim. Mislim, da to dovolj veliko, dovolj pove o tej geostrateški poziciji. Mislim, da to bi lahko Evropska unija bolje izkoristila. Doma pa upam, da je zdaj tudi končno prišlo to spoznanje, da je potrebno ta procent dvigniti in pa kar bi tudi sam mogoče kot eno tako pripombo, da ne pomešati boja proti vladi z bojem proti COVID-u. Hvala lepa. Če gremo naprej na omembo Slovenije, gospa Tomc, predsednica, je dejala, da bo v spredje znova prišla nujnost strukturnih reform, pri čemer je med nekaj primeri posebej izpostavila nujnost pokojninske reforme v Sloveniji. Kako vi razumete to omembo? Seveda sem bila pravzaprav malce presenečena, hkrati pa tudi zelo vesela, kajti predsednica ni samo omenila nujnost pokojninskih reform, ampak je posebej izpostavila, da bo Evropska komisija pomagala državam članicam in pri tem je bila izpostavljena tudi Slovenija pri teh reformah. Jaz mislim, da tukaj predvsem ne gre za pokojninsko reformo v ozkem smislu besede, ampak predvsem za širši okvir, za skrb za starejše, za v okviru demografskih sprememb, ki so pred Evropsko unijo, ki so ne nazadnje še posebej izrazite tudi v Sloveniji, kjer imamo nadpovprečno velik prirast starejšega prebivalstva in imamo tu pri nas še marsikaj za narediti, da bomo naredili naš pokojninski sistem pa sistem dolgotrajne oskrbe dolgoročno vzdržen. Mislim, da smo kar na dobri poti k temu, da to tudi naredimo. Zato sem prej posebej omenila, da upam, da bo zakon o dolgotrajni oskrbi resnično čim prej potrjen v našem nacionalnem parlamentu. Sicer pa demografija je bila bežno omenjena strani predsednice komisije, tudi ostala socialna področja so bila omenjena, pa vendarle bi morda lahko posvetili več pozornosti temu. Tu ne gre samo za vprašanje minimalne plače. To področje je veliko, veliko širše in če pa na tem področju primerjam Slovenijo z ostalimi državami, tako kot je omenila kolegica Tanja, da so se poglobile socialne stiske in da se je poglobil razkorak med bogatimi in revnimi, v Sloveniji temu ni tako. Zakaj ne? Seveda je bilo veliko, veliko odvisnega tudi od tega, kako so posamezne vlade delovale v času COVID-a, s kakšnimi ukrepi so nastopale in slovenska vlada je resnično razdelila zelo veliko denarja, pomagala najšibkejšim, najrevnejšim upokojencem, študentom, praktično vsem skupinam prebivalstva. Tako da v Sloveniji s temi socialnimi stiskami seveda imamo težave, jasno, tudi pri nas imamo težave, da ne bo narobe razumljeno, ampak pri nas so ti kazalci dohodkovne neenakosti relativno ugodni, celo med najugodnejšimi. V Sloveniji imamo najmanjšo dohodkovno neenakost v celotni Evropski uniji. In hvala Bogu, imamo v tem trenutku tudi eno izmed najmanjših stopenj brezposelnosti v Evropi. Tako da, če se vrnem samo k temu izhodišču, ki ste ga omenili, glede pokojninskih sistemov, ja, zaradi različnih razlogov, največ pa zaradi demografije, ki pritiska na Evropsko unijo, bomo morali temu, tej vsebini, tem izzivom v nadaljevanju nameniti več pozornosti. Kot veste, imamo prvič v zgodovini tudi posebno komisarsko mesto za demografijo in jaz upam, da je to začetek resnih pogovorov, ukrepov v tej smeri, da temu izzivu demografije, ki je
taka, veste, to ni stvar, ki bi se poznala od danes na jutri, vendar v nekem časovnem obdobju, recimo desetletja, se bo Evropa resno soočila z demografskim problemom, ki se bo kazal tudi v, recimo, v, ne samo v tem, da bomo težko zagotovili sredstva in ljudi, ki bodo skrbeli za starejše, ampak se bomo tudi resno soočali s problemom pomankanja delovne sile. Hvala lepa, gospod Grošelj. Ja, hvala lepa, zelo kratka reakcija. Jaz moram tukaj poudariti, da kontekst, v katerem je bila omenjena pokojninska reforma, kaže na to, da gre za, ker je bilo to omenjeno v kontekstu sklada za okrevanje in odpornost, kaže na to, da gre pravzaprav za slovensko zavezo, za strukturno reformo, ki je del tega paketa, se pravi, tisto, kar je bilo omenjeno, bilo tudi omenjena avstrijska davčna reforma, vemo razprave glede avstrijske davčne politike, tudi v okviru razprave, ki poteka glede davčnih, recimo temu, davčne prožnosti nekaterih držav članic. Torej gre predvsem na to razumem kot izpostavitev, da ta sredstva, ki so sedaj na voljo, so tudi podlaga, da izvedbo nekaterih strukturnih reform, ne, in torej tisto, kar mene mogoče malce skrbi v tem kontekstu, je, da se ponovno pojavlja ta pojem strukturne reforme, kar nakazuje, da v postopoma s tistem, kar je tudi Evropska centralna banka že napovedala, prihajamo zopet v neke tirnice, ki bodo zahtevali tudi to javno finančno odgovornost, kar je pravzaprav tudi sama predsednica komisije v svojem nagovoru danes omenila. Hvala lepa. V nadaljevanju se dotikamo proračunov. Gospa Fajon, članice Evropske unije so med pandemijo obsežno pomagale svojim gospodarstvom, pri čemer so lahko zanemarile tudi proračunska pravila. Zdaj pa je predsednica von der Leyenova napovedala oživitev razprave o teh pravilih z željo, da se konsenz doseže pred letom 2023. In v Uniji se glede tega znova nakazuje nek spor med severnimi, tako imenovanimi varčnimi državami in južnimi, ki terjajo bolj ohlapna pravila. Kako vidite možnosti za dogovor in od česa mislite, da bo odvisen? No, predvsem ne smemo prehitro odpravljati ukrepov, ki so spodbojala gospodarstva, zagon podjetij, zato da ne bi še poglabljali teh razlik med revnejšimi in bogatimi. Namreč to smo že prej govorili, da je epidemija močno zarezala v naše družbe in v gospodarstvo. In veliko je bilo danes rečenega o tudi reformi davčnih in fiskalnih politik. Mi ustrajamo tudi v naši poslanski skupini, da so potrebni konkretni predlogi. Mi smo v predsednici komisije, smo pred njenim nastopom poslali 10 prioritet, vključno s čim prejšnjim izvajanjem sporazuma o najnižji učinkoviti globalni davčni stopni za podjetja in pa da uskladimo ukrepe za dogovor o obrestnem davku na premoženje. Zdaj, najnižjo davčno stopnjo je treba prenesti v zakonodajo Evropske unije in to čim prej bi morale tudi potem seveda implementirati vse države članice. Cilj tega je seveda, da pravičneje obdavčimo z evropskim davkom na premoženje in da zmanjšamo, kot že rečeno, neenakosti med ljudmi. Zelo malo je bilo danes rečenega o obdavčitvi, recimo, tehnoloških gigantov, tudi to so pomembni ukrepi in pa predlog o uvedbi stalne fiskalne zmogljivosti, torej kapacitete evroobmočja za boljšo pripravljenost v prihodnje na podobne ali drugačne krize, ki bi zadele Evropsko unijo. To smo recimo dokazali z Next Generation, Evropsko unijo in instrumentom v šur kot začasnim orodjama. Tudi socialni steber bo tu zelo pomemben, da zagotovimo neko socialno pravičnost. Se mi zdi, da moramo dejansko zagotoviti, da bodo lahko vsi ljudje imeli neko možnost dostojnega življenja in preživetja. Gospodarstva naša bodo pomembna, konec je s strogim vrčevanjem, zaustaviti moramo to zgodbo iz preteklosti in resnično investirati tja, kjer je prihodnost, torej v znanost, razvoj, v boj proti podnebnim spremembam, digitalizacijo, zeleno infrastrukturo in na zadnje, kar se mi zdi, da se v epidemiji ključno izkazalo kot potrebno javno zdravstvo, javno šolstvo, torej vse stebre, ki dajo enak dostop ljudem do javnih storitev, da lahko normalno živijo in delajo. Dopolnitev, gospod Bogovič. Zelo na kratko,
Ja, predsednica je omenila tudi to previdnost, ki je potrebna pri oceni, da smo iz te krize že išli, se pravi gospodarske po COVID-u, kljub tem številkam o bilo visoke rasti in jo povsem razumem v tem delu, da se lahko še v tem svetu marsikaj vedno področje ekonomije zamaja, zato je ta previdnost potrebna. Hkrati pa je bilo opozorjeno tudi na to, da smo se prvič zadolžili za 360 milijard. To je za več kot dva proračuna Evropske unije in da bo treba ta denar vrniti in potem z tudi lastnimi viri napolniti evropsko blagajno. Tako da mi bomo imeli dva problema. Eno je, kako urediti na nek način po tej krizi gospodarski lastne finance v posamezni državi, po druge strani pa tudi ta del nepovratnih sredstev, 390 na 360 milijard, tudi dobil v naslednjih letih nazaj v proračun, da to tudi Evropska unija vrne, kaj ti prvič se je samo zadolžila. Hvala lepa, gospod Grošelj. Ja, zelo kratek komentar. Mi moramo se spomniti, kaj je pravzaprav izhodišče bilo od ukrepa za oblikovanje sklada za odpornost in okrevanje in odpornost. Bilo je, cilj je bil, da se vse države članice imajo približno podobna izhodišča za okrevanje po sami krizi. In to je tudi eno od dejavnikov, katerega je ona v tem ugovoru navedla. Seveda to, da je danes to odprla, pa pravzaprav že začela razpravo o tem, kakšna bo, bom rekel, finančno, javno finančna struktura Evropske unije po sami krizi in tukaj očitno bomo imeli še vedno to vprašanje strukturnih reform, ki se bo ponovno odprlo, se pravi javnofinančne vzdržnosti in potem seveda to, kar je bilo tudi omenjeno strani Francita, se pravi lastni viri. To bo izredno pomembno vprašanje, ker če lastnega dogovora o lastnih virih ne bo, to pomeni, da bodo to seveda krili proračuni držav članic. To je celo, tega se treba zavedati. In v tem kontekstu jaz razumem ta njen poziv bolj kot začetek razprave o tem, kako bomo se celotno to situacijo zaprli, ker kot vidimo, so razlike med državami, članicami glede situacije oziroma izstopa iz same, bom rekel, pandemije zelo različne. Ne? In tukaj tudi bilo opozorilo v kontekstu, da ne smemo biti preveč optimistični, gledati samo aktualne številke. Hvala lepa. Najprej gospod Avbel, potem še gospa Tomc. Ja, dejansko je pritegnil tukaj temu, kar je izpostavil poslanec Grošelj. Ko se bo počasi, upajmo, ta zdravstvena kriza zaključila, bo treba se dejansko resno pogovoriti o ekonomski politiki, o fiskalni politiki. Ne gre za to, da je treba narediti konec temu ekstremnemu vrčevanju, kot pravi gospa Fajonova. Nasprotno, mi smo zdaj že nekaj let v izjemno ekspanzivni fiskalni politiki. Ogromno denarja se po fiskalni, da ne govorim še več po monetarni plati, plasira na trge in ta zadeva je ekonomsko neuzdržna v globalnem kontekstu, ko bo začel ameriški Fed vlečiti iz zavorov, se bo to seveda poznalo tudi na evropskem denarju in ta zelo velika ekspanzija denarja ima seveda tudi vprašanje pristojnosti na ravni Evropske unije. Ali ima sploh recimo Evropska centralna banka pristojnosti za tako veliko tiskanje denarja, za ta quantitative easing? To je vprašanje, ki ga je spostavilo nemško ustavno sodišče in je pomembno ustavno vprašanje, na katerega bo morala Evropska unija odgovoriti. In nazadnje je tu seveda še demokratično vprašanje. Ali je Evropska unija dovolj demokratična za to vrstno solidarnost med revnimi in bogatimi. Ne? To so vsa vprašanja, ki jih je treba nasloviti in ki utegnejo ekonomsko okrevanje, ki bo sledilo, narediti mnogo bolj kompleksno, kot se nam zaenkrat zdi. Hvala lepa, gospa Tomc. Ja, hvala lepa. Dovolite, da se še jaz odzovem. Res je, Evropska unija trenutno vodi izjemno ekspanzivno denarno politiko in prav je, da v teh kriznih časih tako počne.
ker to bo ne nazadnje pomagalo vsem državam članicam in tukaj izkazujemo tudi določeno mero solidarnosti, o kateri tako zelo veliko govorimo, da tisti, ki so bogatejši, pravzaprav prispevajo tudi svoj delež za tiste, ki niso ekonomsko tako močni. Pa vendar ima ta ekspanzivna denarna politika svoje meje in te meje bomo morali, ko bo konec te krize, vendarle nekje postaviti in počasi spet nazaj na fiskalno pravilo, ker sicer to ne bo postalo, ne bo več vzdržno. Sicer pa, da omenim, no, glede na to, da je bila včeraj podpisana pogodba za okrevanje in odpornost Slovenijo, Evropska komisija je namreč včeraj podpisala to pogodbo in zdaj ima Slovenija na voljo pač vso to vsta denar, ki je bil v okviru tega sklada zagotovljen. Bistveno, kar se mi pri tem zdi, je, da je ta denar porabljen v produktivne namene. Da se ta denar pač oplemeniti, ker če ga bomo zapravili ali pa če ga bodo države zapravile pravzaprav za neke neučinkovite politike, potem bo padel v prazno in bo tukaj večja škoda in korist. In mislim, da ravno tukaj je največje nezaupanje teh bogatejših držav do tistih, ki so ekonomsko šibkejše, da bodo te ekonomsko šibkejše države uspele porabiti denar na produktiven način. Ker če ga bomo tako porabili, potem bomo dosegali točno tisto, kar smo želeli. Dosegali bomo, da se bo evropsko gospodarstvo okrepilo in da bo ostalo močno. In k temu cilju seveda vsi stremimo. Vemo pa, da močno evropsko gospodarstvo omogoča tudi močno socialo in Evropa pač slovi potem, da je socialno najbogatejši kontinent. Hvala lepa. Gospod Grošelj, res čisto na kratko, da gremo naprej na vprašanja. Ja, zelo kratek komentar. Seveda tisto, kar je treba tudi upoštevati iz tega govora in pa širšega konteksta, je, da hkrati imamo mi en proces, ki se mu reče zelena transformacija. Ne? In ta je težek približno 1500 milijard v 7 letih. Ne? Tako da tukaj je izzivov mnogo več, kot se zdi na prvi pogled. Zato bo ta debata tako zelo pomembna. Zato je tudi bilo umeženo v današnjem govoru, če ste zelo pozorno poslušali, govorila je predsednica o kratkoročnih ukrepih nad krizo in dolgoročnih ukrepih. In te dolgoročni ukrepi, tista prava mešanica obeh dveh naborov ukrepov je tisto, kar komisija pravzaprav pričakuje in želi razpravo sedaj, zakaj, ker leta 2024 bo tisti datum, ko bodo še možne zadnje popravki teh nacionalnih načrtov za okrevanje in zato želi to razpravo temu trenutku. Ko smo pri zeleni prihodnosti, gospod Bogovič, ko je predsednica govorila o boju proti podnebnim spremembam, je izpostavila donacije za najrevnejše države in hkrati izrazila pričakovanje, da jim bodo pomagale tudi druge svetovne sile. Izpostavila je socialni podnebni sklad za pomoč v primeru energetske nevščine in ta bi utegnila v Uniji, zlasti v nekaterih članicah, postati precejšen problem, kar bi lahko ogrozilo uresničevanje zadanih podnebnih ciljev. Bi lahko to vprašanje bilo mogoče še eno izmed tistih, ki bo v prihodnosti načelo enotnost Evropske unije? Ta paket Fit for 55 je, jaz bom pravil, energetska revolucija, ki ima zelo, zelo velike zahteve in glede na to, da je začetno stanje v posameznih evropskih državah zelo različno, bo zagotovo veliko težav, veliko prereka, še slišimo že za češkega premijeja, ki nasprotuje, da bi smeli proizvajati avtomobile z notranjim izgorevanjem samo do leta 2035, če večja bo polemika na področju, ne vem, Poljske in pa uporabe premoga, ali pa če hočete tudi tema, ki je za nas zelo pomembna, ali bo komisija dala na svoj seznam tehnologij, ki v to tako imenovano taksonomijo, ki bodo dovoljene oziroma spodbujene tudi z nepovratnimi ali pa denarjem ali pa evropskimi finančnimi mehanizmi, tudi jedrsko energijo. To so vsa ta vprašanja ob mnogih drugih ceni kuponov, posledično ceni električne energije in hočete, nočete, mi smo danes pri rekordno visokih cenah plina, CO2 kuponi in tu gre zopet geostrateški kontekst, treba postaviti
bitka za začetek delovanja Severnega toka, kjer Rusi po svoje zopet pritiska na Evropsko unijo. Tako da ta paket Fit for 55 ima zelo velike dimenzije po eni strani, kako bo Evropska unija znala postaviti ta svoj razvojni koncept globalno, se pravi, da mu sledijo ostali, da ne bomo mi v ogledalu izgubili pogled še do koga drugega, da nas sledi, se pravi, da se tudi države, ostale države zavežejo, da se tam okoli leta 50-60 pridejo v to neto brezogljično družbo. Po drugi strani pa tempo prilagajanja znotraj Evropske unije, ki bo za eno Bolgarijo zelo drugačen kot za katero drugo državo. Ne na zadnje treba vedeti, recimo, da je bil nemška tričlanska družina zadnjih 15-20 let obremenjena s približno 800 evri na leto za obnovljive vire energije. To si eno gospodinstvo v Romuniji, Bolgariji, pa najbrž tudi v Sloveniji bi zelo težko privoščilo ob takšnem družinskem proračunu, kot ga imamo v tem delu Evrope. Tako da ja, to je ena izmed vprašanj in tudi tu je vprašanje te demokratičnosti, kako daleč gre lahko Evropska unija pri stvareh, ki bodo resnično posegle v življenje ljudi in lahko povzročile to tako imenovano energetsko revščino, marsikje. Hvala lepa. Doktor Avbelj, v svojem govoru je von der Leyenova izpostavila tudi skupne vrednote, vladavino prava, k spoštovanju katerih so se zavezale seveda vse članice in je omenila zaskrbljujoč razvoj. V nekaterih članicah sicer jih ni posebej izpostavila, poudarila pa je, da rešitev ni le dialog, ampak dialog skupaj z odločnim ukrepanjem. Kako razumete to napoved? Ja. Zdaj, ta zgodba o vladavini prava je ena najbolj nesrečnih zgodb, ki se je lahko v Evropski uniji zgodila v zadnjem času in se je zgodila. Nesrečna je po tem delu, da medtem ko je v teoriji pa v pravni stroki to, kaj je vladavina prava, popolnoma jasno. Torej, gre za nek sistem vladanja, pri katerem je vladanje podvrženo pravilom in ne sme biti arbitrarno. V Evropski uniji smo se pa znašli v situaciji, ko se v določenih državah pač vladavina prava uporablja kot sredstvo za politične namene. In se je potem skozi to, ta supranacionalni, nacionalni odnos, se je na nek način ta zgodba o vladavini prava v veliki meri spolitizirala. Tisto, kar je nujno nadaljevati, je nadaljevati postopke pred sodiščem Evropske unije in vse sodbe sodišča Evropske unije brezpogojno spoštovati. Posebej take sodbe, ki jim ni mogoče na kakršenkoli način očitati, da bi lahko presegale meje tega, kar v Evropski uniji imenujemo ustavni pluralizem. Govoril sem o politizaciji vladavine prava. Tudi na slovenskem primeru vidimo, da se lahko vladavina prava zelo politizira in sicer na način, da dokler je nekdo na oblasti, ta ista nevladavina prava ni problem, ko nekdo drug pride na oblast in je ta prejšnji v opoziciji, pa ta ista nevladavina prava zdaj je problem. In to je potem strani Evropske komisije, ki se je po mojem mnenju dobrodošlo lotila spremljanja stanja vladavine prava, zelo težko ugotoviti, kaj je pravzaprav objektivno realno stanje na nekem terenu. Tudi zato, ker vsi tisti poklicani institucionalni igralci, ki so poklicani k temu, da svojo persono, profesionalno integriteto varujejo vladavino prava, ne ravnajo tako, temveč nastopajo kot aktivisti na eni ali drugi strani. In na ta način je v bistvu iz Brusla po politični plati vladavino prava nemogoče reševati. Torej, tisto, kar je nujno, je, da se nadaljujejo vsi sodni postopki, da kadarkoli komisija meni, da obstajajo utemeljeni dvomi, da gre za konkretne kršitve, zlasti sistemske kršitve vladavine prava, da te zadeve pridejo pred sodišče Evropske unije. Samo vladavino prava na nacionalni ravni pa lahko zagotovi zgolj nek resen
politični prostor, verodostojen, kredibilen politični prostor, ki se mu bo šlo za vladavino prava kot za stvar, ne pa za nekaj, kar mu služi, ko je na oblasti ali pa ko ni. Če tega nimamo v neki državi, zdaj govorim konkretno o Sloveniji, si tudi ne moremo obetati, da bi lahko to vladavino prava rešili iz Brusla. In precej podobna zgodba je tudi v drugih srednjeevropskih in vzhodnoevropskih državah, le da so tam pač na oblasti tudi določeni posamezniki, ki imajo precej večjo politično moč in lahko obstoječe institucije pač bolj spreminjajo po svoji podobi in dejansko, morebitno bo prejšnjo vladavino prava, spreminjajo v njeno nasprotje. Torej, to je zelo kompleksna problematika, ki bi se jo morali lotiti z vso resnostjo, predvsem pa bona fide, z nekimi dobrimi nameni. Še ene temeljne vrednote demokratične Evrope se je v bistvu dotaknila predsednica dr. Lovec. Izpostavila je svobodo medijev in napovedala zakonodajo, ki naj bi zagotavljala neodvisnost medijev. Kako razumete to napoved Evropske komisije? Na vse zadnje je svoboda medijev že vse skozi med temeljnimi načeli v Evropski uniji, a očitno so dejanske razmere v tem trenutku drugačne. Ja, se je vprašanje podobno kot ne za kolega Mateja. Jaz mislim sicer, da imamo dosti dobre, recimo, objektivne analize in nekih sistemskih problemov in nekih, recimo, kratkoročnih posegov politikov, ki dobro namernih ali pa ne, ki lahko poslabšajo ali pa, ne, rečemo tak, ne izboljšajo trenutne situacije, tako da glede tega bi bil bolj optimističen. Je določen obseg politizacije, ampak mislim vseeno, da na neki strokovni ravni imamo recimo nek konsens o tem, kaj je narobe in kaj bi bilo treba narediti. Zdaj, če me vprašate konkretno za medije in civilno družbo, nisem prepričan, koliko učinkovite, močne ukrepe lahko tu pričakujemo od Evropske unije. Verjetno bo spet šlo recimo za bolj nek mehek pristop, ampak z vidika tega, kaj pa mogoče ljudje pričakujejo, ne, da smo bolj optimistični. Če gledam zadnji specializirani eurobarometer na to temo, lahko ugotavljamo, da tam med 80% in 90% Slovencev misli, da so ne samo neodvisni, ampak kritični mediji in kritična civilna družba ključnega pomena za delovanje države. In smo zgolj malo pod povprečnimi vrednostmi, ko gre za recimo Evropsko unijo, za to, kak delež ljudi na ravni Evropske unije tako misli. Tako da v tem smislu smo lahko optimistični. Še posebej recimo zanimivo, da so te vrednosti višje med mlajšimi, ne, mlajša populacija še posebej izpostavlja, ne, pa više prioritizira ta pomen kritične civilne družbe pa medijev, kar je mogoče povezano s tem tudi, da recimo v Sloveniji so mladi v manjši meri vključeni v neke formalne oblike politične participacije. To spet izhaja iz enega specializiranega eurobarometra iz 2019, kot pa recimo njihovi kolegi v drugih evropskih državah. In mogoče je tudi zdaj to možno za poziv političnim strankam, da bolj razmišljajo o tem, a res v ustrezni meri vključujejo mlade, recimo to gre za stare od 15 do 30 let, ne, taka je bila definicija o tem eurobarometru, v svoje vrste, zakaj potem ti raje, ne vem, posegajo po nekih protestih in potem iz tega stališča ocenjujejo vlogo kritične civilne družbe. Če lahko, bi se sam še na kratko, in mislim tudi, da Evropska unija je dala premajhen poudarek na tem, in ne, mogoče se v Sloveniji to toliko ne vidi, ampak v državah, kot je Poljska, ne, komisarka, predsednica komisije omenjala tudi tole pobudo za proti nasilju zoper ženske. Recimo na Poljskem se zelo lepo vidi, kako je ta maskulinizacija politike, ne, sami moški v vladi, spremembe zakonodaje, ki se tiče posegov žensko telo in tak naprej, je imela za posledico veliko mobilizacijo ženskega volilnega telesa, predvsem mladih, in rast podpore Evropske unije med tem, v tem delu volilnega telesa. Tako da z vidika tega, da polovico volilnega telesa predstavljajo ženske, je v bistvu ta poteza, ne, teh recimo desnih, nacionalističnih, konzervativnih vlad na vzhodu Evrope precej nespametna in vodi v neko podporo, splošno mobilizacijo podpore Evropske unije pri tem delu volilnega telesa, in v tem smislu bi tudi Evropska unija, ne, lahko bolj poudarjala te svoje pobude
in mogoče jih tudi razdelala v bolj konkretne ukrepe. Če smem, bi se čist na kratko še odzval na dve stvari, ki jih je prej povedal kolega Matej, mogoče malo z politološkega, bolj z politološkega vidika, ne, tole glede duše pa vloge politike, ločimo javno, zasebno pa skupno. Ne. In duša načeloma je del zasebnega, ampak recimo tudi spada v skupno, ampak od politikov pričakujemo, da naslavljajo javna vprašanja. Ne. Zato tudi plačujemo davke, do čimer ne, zasebno nekateri potrebujemo, od duhovnika drugega ne, ne. In ni prav, da zato plačujemo politike. Da so tudi Američani nekoliko posebni, ne, kot je rekel ne, kolega, to smo skopirali od Američanov, to je recimo ugotavljal že de Tocqueville, klasik politologije, ne, francoski je proučeval to zgodno ameriško demokracijo. In mogoče še glede Kitajske, nekako se strinjamo, ne, kolega se tudi strinja, da nas od Kitajcev loči kakovost institucij, odnos do človekovih pravic, ne, spravi ta naš odnos do ljudi, do človeških virov. In mi s Kitajci ne moremo tekmovati niti vojaško in ne bomo mogli niti ekonomsko in tudi ne bomo mogli v prihodnje, če gledamo trende. In če to sprememo, če se v zvezi s tem strinjamo, zakaj potem ravno to vojaško, varnostno in ekonomsko dimenzijo izpostavljamo kot tisto, kjer nas Kitajci ogrožajo ali pa kjer bi morali z njimi nasprotovati. Ker te vojne, a ne, takšne vojne na tem terenu s Kitajci ne moremo zmagati. To je zdaj sam prenos tega poraza, ki se je zgodil v Afganistanu pa v Iraku na nek drug teren. A ne. Če mi verjamo, da smo močnejši z tega vidika mehke moči človekovih pravic pa institucij, potem moramo graditi na tej samozavesti, a ne? Na tem moramo graditi in biti vzor svojo lastno uspešnostjo, ne pa izpostavljati drugih kot nekih vojaških ali pa ekonomskih groženj, tudi zato nekaj lahko ravno zaradi tega izpostavljanja to kmalo postanejo. Ne? Hvala lepa. Prehitro gre ura naprej. Jaz bom prosila, vidim dve rokici, še gospod Fajon in gospoda Grošlja na kratko, potem pa se evropskim poslancem in poslankam že mudi naprej na plenarko. Mislim, da bomo pri svobodi medijev in neodvisnosti medijev zaključili. A ne? Gospa Fajon, prosim. Tako je na kratko odziv. Zdaj, Evropa temelji na vrednotah. Tako kot smo prej rekli, je vrednota obramba tudi vladavine prava in tu se strinjam z doktorem Avbljem, ki je dejal, da je vladavina prava precej nesrečna zgodba in spolitizirana, da je treba slediti sodbam sodišča. Enako je vrednota svoboda medijev, neodvisno novinarstvo. In zdaj, kaj jaz sem vesela, da je Evropska komisija napovedala tu več odločnosti. V preteklosti smo videli zelo jasno, da se odzivala tudi na razmero v Sloveniji, da je glede uredbe o slovenski tiskovni agenciji večkrat izrazila skrb in tudi pričakovanje hitrih rešitev za sprostitev financiranja in ohranitev neodvisnosti agencije. Če bo imela Evropska komisija več pristojnosti oziroma več moči, da res ohranimo to vrednoto svobodnega in neodvisnega novinarstva, vsekakor to treba z vsemi napori podpreti. Gospod Grošelj. Ja, en zelo kratek komentar. Glejte, mi ne govorimo o nekih zelo filozofskih odločitvah glede vezanih na vladavino prava. Mi imamo konkreten problem, da države članice ne spoštujejo odločitev in sodb sodišča. To je zelo preprosto. Imamo to težavo. Imamo težavo, da sprejema zakonodajo, ki je definitivno v nasprotju z evropsko zakonodajo. Tu gre za vprašanja, ki so zelo jasne. Jaz mislim, da to ta razprava, ko govorimo o svobodi medijev, o civilni družbi, kliči civilni družbi, je zelo jasno. Jaz tukaj mislim, da ni toliko, bom rekel, vprašanje, bo preprosto vprašanje spoštovanja zavez, ki so jih države ob vstopu v Evropsko unijo dale. Lahko dam primer, naprimer, ne, za Evropsko javno tožilstvo. Nedavno je recimo zavrnilo dva kandidata iz Grčije. Grčija bi zelo enostavno lahko rekla, tudi mi imamo specifične zgodovinske okoliščine, vojaško diktaturo iz 70-ih leta, ne, in 60-70 let, pa bi se okoli tega, ko sem zrazumela razprava, pa se ni. Pač predlagali bojo dva nova kandidata. Ne? In to je tisto, kar pravzaprav se nekako pričakuje neki standardi, ki veljajo v Evropski uniji. Vemo, kakšne so bile recimo reakcije z nekaterih drugih držav članic. Recimo, jih ne bom tukaj izpostavljal. Tako da mi imamo tudi v končni fazi tukaj bogatstvo, zelo širok nabor, sam se nisem pravnik, nekih odločitev sodišča, evropskih sodišč,
oziroma Evropskega sodišča, ki jasno dajo neko podlago za to, da vemo, kaj je vladavina prava v evropskem kontekstu in tudi tisto, kar je bilo rečeno, to je tista naša glavna moč, ki jo imamo v odnosu do drugih globalnih akterjev, ki morda so na tem področju, ne morda gotovo, so šibkejši kot mi. Hvala v tem kontekstu da to gledati. Hvala, gospod Bogovič. Samo mogoče malce gospoda Lavca dopolniti oziroma o varnosti, ki govorimo, je poleg te vojaške varnosti, kako se bomo obiskovali, ne vem, z Rusijo ali z Kitajci, v mislih predvsem področje, ne vem, kibernetske varnosti, kjer je Evropa se pokazala kot zelo ranljiva, občutljiva, potem pa tudi govorimo o tej strateški varnosti pri posameznih surovinah, kjer se enostavno uporablja to v kontekstu nekega globalnega tekmovanja, pa lahko začnemo od mask preko čipov, ali pa ne nazadnje spoštovanje intelektualne lastnine. V tem delu je ta govor v kontekstu te suverenosti, varnosti Evropske unije, jaz mislim, da bil širše, sem ga sam širše razumel. Še gospa Toms, čisto na kratko, potem pa še dve vprašanji novinarjev. Ja, hvala lepa. Vendar le nekaj še o vladavini prava, ne, in medijski svobodi, ker je to kržgoča tema tudi tukaj v parlamentu. Jaz se popolnoma strinjam tudi s kolego Grošljem in ostalimi, ki menijo, da o obstoju vladavine prava naj presoja sodišče. Če smo sprejeli to tezo, potem smo sprejeli tudi na nek način tezo, da razprave v Evropskem parlamentu so politične razprave. In seveda tukaj se ta politika preveč meša in ocenjuje, vrednostno ocenjuje, kakšne države, pa zato nima pravzaprav nobene tehne podlage. Zato je prav, da to, kot rečeno, rešujejo sodišča, vendar moramo se zavedati, da so v nekaterih državah sodišča del problema, ne pa del rešitve. In zato je še toliko bolj pomembno, da imamo Evropsko sodišče, ki pa bi rekla je nad vsemi temi in je potem tisto, ki katerega odločitve moramo vsi spoštovati in prav je, da jih spoštujemo. Jaz tudi sama podpiram zakon o medijski svobodi ali kakorkoli se bo že imenoval, kar pripravlja Evropska komisija. Mislim, da bo zelo, zelo dobrodošel tudi za slovenski prostor. Namreč v zadnjem poročilu o vladavini prava v oddelku, ki se je obravnavana Slovenija, Evropska komisija ugotavlja, da imamo v Sloveniji poleg ostalega tudi zelo velike težave z transparentnim lastništvom slovenskih medijev. Zato upam, da bo ta zakon, ne vemo še kakšen bo, ampak kakšen koli že bo, prinesel tudi rešitve za slovenski, pa tudi za vse ostale medijske prostore, kajti želimo si vsi skupaj si želimo transparentnega, neodvisnega, strokovnega poročanja in pač takšnih medijev, ki so ponosni nosilci svoje dejavnosti. Hvala lepa. Gospod Grošelj, en stavek. Zelo kratek. Jaz bom zelo vesel, da se strinjamo s kolegico Tomc, da če bomo vse tisto, kar je bilo zapisano v tem poročilu, uresničevali skozi ta predlog evropskega zakonodaja, bom jaz moram reči zelo zadovoljen. Ker ni samo vprašanje lastništva, so tu notri še druge zadeve in navedbe od odnosa politikov do medijev, do tožb pri sodišči, zasipanje medijev z tožbami in tako dalje. Torej, jaz z veseljem pričakujem ta zakon in me veseli, da smo sprejeli nekako, je tudi to poročilo Evropske komisije relevanten dokument v tem pogledu. Zagotovo tematika, ki bo še dolgo vroča. Med vprašanji novinarjev, za katere sicer zmanjkuje časa, smo že odgovorili, vprašanje je bilo za analitika, kaj sta, ali se vam je zdel realističen ali gre zgolj za zbirko obljub, ste v bistvu že odgovorili na samem začetku. Vprašanje imamo pa tudi še za poslance. Mogoče, če lahko res v par sekundah čas se je iztekel, kako v luči povedanega vidite v govoru sinergijo z delovanjem slovenskega predsedstva, predsedovanjem slovenskega predsedstva svetu Evropske unije, torej sinergija z govorom. Res v enem stavku, če lahko potem pa zaključimo. Gospa Tomc je prva dvignila roko.
Ja, tudi po nastopu našega zunanjega ministra, dr. Anžeta Logarja, ki je bil zelo dober govor, se je pokazalo, da pravzaprav gre za skoraj, bi rekla, popolno sinergijo. No? Prioritete slovenskega predsedovanja naslavljajo popolnoma enake probleme in vidi rešitve v enaki smeri, kot jih vidi tudi Evropska komisija. Hvala, gospa Fajon. No, realnost je, da vsa predsedovanja povzamejo praktično 90% agende, ki je na dnevnem redu Evropske unije. Tako da ni inovacija, jaz sem vesela, če bo Slovenija uspešno opravila predsedovanje, brez kakšnih večjih spodrsljajev, z oceno bo pa čas ob koncu leta. Hvala, hvala, ker ste kratki, gospod Bogovič. Ja, jaz tudi mislim, da ocenjujem, da je tako, kot je bilo rečeno, 85-85% predsedovanje je tako neka skupna politika, so neke specifike, omenili ste to področje Zahodnega Balkana, ki ni bilo eksplicitno omenjeno, vendar je tudi del strategije Evropske unije, gre v to smer. Po druge strani ne, so bila zelo izpostavljena ta varnostna vprašanja, kibernetska varnost, ki je pri nas eno od takih pomembnih tem, ne vem, zdaj se veliko pogovarjamo o umetni inteligenci in podobno. Tako da ja, v tem je zagotovo veliko sinergije in tudi sam delim to mnenje, da so ta prva 2,5 meseca predsedovanja bila odlično izpeljana in zaenkrat nimam nobenih pripomb, lahko samo pohvalim tiste, ki so odgovorni za to, vse od ministrstva do stalnega predstavništva, ki je tu v ozadju. Hvala lepa, gospod Grošelj. Torej, zadnji opozicijski nekove najgrše. Ne? Nekako bom rekel takole. V besedah velika visoka stopnja, v dejanjih, ki se dogajajo, pa kaže na nekaj, da se določene stvari premikajo. Recimo, strateški kompas se je premaknil iz našega predsedovanja v Francosko. Komisarka bo očitno šla na Zahodni Balkan, tudi zato, da bo očitno imela nekaj druge razgovore, osebne razgovore z predstavniki oblasti na Zahodnem Balkanu. Torej, to bo se dogajalo v času vrha na Brdu, ki naj bi se zgodil v prvem tednu oktobra. In pa tudi očitno gre za reakcijo na nekatere besede, ki jih je izrekel mačarski komisar za širitev. Tako da jaz mislim, da tukaj na tej verbalni ravni so neke sinergije ne, v dejanjih in v samih konkretnih ukrepih pa sevajo kaj precejšnje razlike. Hvala lepa. Mogoče kratek stavek še gosta v dvorani tukaj v Ljubljani. Gospod Lovec, za zaključek današnjega pogovora. Zdaj na to vprašanje, vse v bistvu sem že uvodoma povedal, ne, da je nekako nenavadno, da se veliko več omenja druge države v času slovenskega predsedovanja. Času slovenskega predsedovanja kot pa nas. Ne. Mi smo tam nekje mimo grede bili omenjeni, češ ne pozabite na reforme, a nek mal se bodo spremenila proračunska pravila, imate problem s staranjem pokojninsko in verjetno v povezavi s tem tudi zdravstveno blagajno. Hvala lepa, dr. Avbel. Mogoče smo se sploh na sploh preveč ukvarjali s Slovenijo. Ne? Jaz bi pričakoval, da zlasti, ko imamo priložnost se pogovarjati z evropskimi poslanci, da se bolj pogovarjamo o evropskih temah. Ne? Ker še vedno evropski poslanci prihajajo iz Slovenije, vendar ne predstavljajo slovenskih interesov, slovenskih prebivalcev in prebivalk, slovenskih državljank in državljanov, ampak državljank in državljanov Evropske unije. In ta element evropskosti, tako na evropskih volitvah, kot v Evropskem parlamentu, mislim, da še vedno malček umanka. In to bo tematika lahko za naslednji pogovor. Hvala lepa, drage poslanke in poslanca, dragi poslanki in draga poslanca. Srečno na plenarki, vi že odhajate, spoštovana gosta, dragi vsi, ki ste nas spremljali v neposrednem prenosu v živo v imenu organizatorjev pisarne Evropskega parlamenta v Ljubljani in pa seveda Slovenske tiskovne agencije. Hvala za pozornost. Do naslednjič pa srečno in vse dobro. Hvala, vse nesrečno. Hvala, srečno.